X9 Jumping Fitness v Selmar centru Celje. Dobar dan, dobro dan. Ja, končno. Da tam bi morala notar, prva garderoba ženske, druga moški, akcija, hitar, pravdeč. Janko, Diana, takole, to je fitness. Zdaj lahko imamo proba, sada prave, kot da budem vajem in zelo na jumping. Yes? Yes. In zdaj! Stari, tole je ful noro. Grem skakam. Antena.